Pozabil sem že, kako zelo prijeten je bil za voziti tale prvi Prius, kako zelo udoben je bil avtomobil in to sem se danes seveda spet spomnil, ko sem obnovil vtise s tem avtomobilom. Namreč ta avtomobil sem vozil prav na začetku moje novinarske kariere, to bil je moj prvi tak tehnološko poseben avtomobil. In v teh 25 letih se je Toyota seveda zelo veliko naučila o elektromotorjih, o baterijah, o nadzoru baterij in seveda lahko rečemo, da so danes hibridni motorji postali mainstream, se pravi nekaj običajnega. Ampak tukaj pride na vrsto zelo zgovorna izjava. Osnovni koncept se ni spremenil, ne? Se pravi, način povezave dveh elektromotorjev, od katerih en zaganja motor in služi kot alternator in drugi, ki je fiksno vezan na kolesa in je za pogon in regeneracijo pri zaviranju, vse to povezano z planetnim gonilom. Ta koncept se pravzaprav ni spremenil od prve generacije. Kar se je spremenilo precej pa je, da so vsi ti elementi vse bolj učinkoviti postali in vse manjši. Ne vem zdaj točno, ampak elektromotor, ta glavni je bil takole velik, zdaj pa takole velik. In je recimo 4-krat močnejši zdaj. To je v bistvu kar precejšnja revolucija. Revolucionarnost petega Priusa se še bolj kaže v bateriji. Prva je bila nikel-metal hidridna in je zaradi tega že ima manjšo energijsko gostoto in je bila pač precejšnja in je tudi precej pojedla prostora prtljažnikov. Sedanja baterija, to so pa zdaj plug-ini, ki imajo kapaciteto baterije 7-krat večjo in jasno, da so podobno veliki kot prej, ampak tukaj v 5. generaciji recimo so jo uspeli tudi pod sedež spraviti. 4. generacija ima po celi površini prtljažnika in je zaradi tega prtljažnik precej nižji. Da je baterija zdaj pod zadnjimi sedeži, to je res velik dosežek, pa ne zgolj zaradi prtljažnega prostora, še mnogo bolj zaradi voznih lastnosti. Da se Prius pelje mnogo bolje, kot smo bili vajeni doslej, namreč lahko potrdimo že po tej kratki uvodni vožnji. Po novem Prius res ni več izključno eko avtomobil, ponuja celo dinamično vožnjo. Hkrati pa je na bistveno višji nivo dvignil celo tisto, kar je že doslej ponujal v izobilju, torej udobje in sploh prijetnost vožnje. Vse to pa so lahko dosegli le z novo platformo, pravijo ji TNGA2. V prihodnjih letih jo bodo dobile tudi vse druge prihodnje Toyote. In čas je, da spoznamo glavnega inženirja, ki je svojo ekipo izpolnil to vizijo petega Priusa. プラットフォームを、最新のもの、第2世代の、プラットフォームを採用しています。そして合成、軽量化することによって走りに貢献するようなプラットフォームになっています。部品の組み付け方、そういったところを一つ一つ考えて合成をまず上げました。でそれを、サスペンションを組み合わせることによってしっかりしたボディの中でサスペンションがしっかり動くような、そんな車に仕上がっています。Trdno ogrodje torej omogoča, da vzmetenje opravi svoje delo tako kot mora. In mimogrede, nismo bili edini, ki smo vprašali, če bo Prius na voljo tudi s samo enim parom bočnih vrat. Silhueta namreč tako kupejevska, kljub baterijam v dnu se sedi izredno nizko, nižje kot v električnih avtomobilih. Da je avto tako kupejevsko nizek, pa ni bila zgolj želja oblikovalcev, ampak tudi inženirjev aerodinamike. 実は今回このデザインを採用することによって CD 値は実はあまりいい方向にはいかないんです。だけど全高が下がることによって前縁投影面積が小さくなることによって全体として空気抵抗を減らす、そういった取り組みをしてきました。 Ko potrjujemo, da Prius lahko vozi tudi dinamično, s tem še ne pravimo, da je Prius pravi športni avtomobil. Ne, takšnih namenov vendarle nima, ostaja eko-šampion, ki tudi v hibridnem delovanju pelje več kot pol vožnje samo na elektriko. A hibridno delovanje je ponovno zgolj rezerva. Peti Prius je priključni hibrid, ki preferira ne zgolj delno, ampak 100% električno vožnjo. Odločitev o tem, koliko bo na naši poti te povsem električne vožnje, pa je smiselno prepustiti elektronski pameti, ki lahko našo pot optimizira kar najbolj smotrni rabi energije. 車を走っていく状況に応じて EV モードで走った方がいいのか、ハイブリッドモードで走った方がいいのか、もうそういったところを判断しながら走っていく、そんな機能になる。例えば平坦な道で走っている時は EV モードで走った方が安定的に走れます。だから実際例えば山道とか
山道でアップダウンがきついところは逆にハイブリッドで走った方がいい、そういった場面もあるので、そういったところはハイブリッドで走る、そんな場面で考えて車が走るようになっています。Priključno hibridni Prius s svojo manjšo baterijo seveda ponuja številne prednosti v primerjavi z izključno baterijskimi električnimi avtomobili. V novodobni ekomobilnosti je namreč manj lahko tudi več. In to dokazuje tudi izkušnje dolgoletnega, vsakodnevnega uporabnika Priusa, še posebej zgovorni so njegovi podatki, ki jih je zbral s predhodnikom, s 4. Priusom plug-inom. In njegov primer številka 1 je varčnost v primerjavi s polnoelektričnimi avti. 7,7 kWh na 100 km pri prevozu od Medvod do službe, ne? Se pravi ta 16-kilometrska pot do Črnuč, 7,7. Drug primer je polnjenje. Dovolj je navadna šukov vtičnica, pa kljub temu velja, da če je avto plug-in, potem ima relativno majhno baterijo in se da vedno čez noč napolniti. Ena noč je že predolga za celo polnjenje. Tretji primer je povezan z obiski bencinskih črpalk. Ne vem, 30 litrov po mojem. So zelo redki obiski, ponavadi, če grem na petrol, grem po kaj drugega, ne po bencin. Četrta prednost priključnega hibrida je pa zaenkrat še neizkoriščena. Namreč priključni hibridi še ne ponujajo prihranka pri olju. Motorno olje, meni srce boli, ker je treba pač servise na 15.000 vendarle delati. In je pač treba zamenjati to olje, ker je pač tako predpisal proizvajalec. Da ne bo pomote. Tudi Toyota se strinja, da je prihodnost v popolni, nesamodelni elektrifikaciji avtomobilov. Toda Toyota se je zavezala k mobilnosti za vse in vsi verjetno še kar dolgo ne bodo zmogli preiti na zgolj baterijsko vožnjo. Zato pri Toyoti delujejo na mnogih tehnoloških področjih. Več o tem po poročilu iz Toyotinega kongresa Kenshiki. Kliknite in poglejte.